Danas smo naredila smuti iz teh koznih sadežov, avokada. I ne vem, ne vem ali bi dala noter laneno seme ali čija seme. Danas je sobota, ma kam si šel? Pej van! Oj, oj! Ne hodi to noter, pej van! Očetam. Predan. Sam si zamislila, da bom šla v fitness. Ma, sem zvedla, da prije tašala kosila, tako da zdaj pucam. Odpadejo. To so življenjske, realno življenje je tako, kaj češ. V glavnem, zdaj pojemo malco in potem se odpravimo na pot. Gremo spet, gremo na izlet. In spet greste z mano. Tisti, ki mi sledite več časa, veste, da jaz vsake par mesecev, najmanj 4-krat na leto, dobim svojo prijateljico Ušo. Ponavadi se dobimo v Trsti. In ja, danes se nahajamo že skoraj v Trsti, smo že skoraj tukaj. Samo še parkiramo in poiščemo Uršo. Sem se zavila, da mi ne bom raz slučajno. Kaj pomeni en tri trečat? Jo, zelo trečat. A se kaj pol lahko tam? Pazi, rdeča. Dobro, hremo, dej. Sredici, jaz te jaz s kamero. V glavnem, hremo na suši. Smo se odločili kot vedno. Tradicionalno. Sem kupila si novo torbo. Pozabila posnet makrons. Je bil ful lep. Ha, imam tle na sliki, čak te vam pokažem. Lej, ko je bil lep. Ja, ma se je videti, ha, lej, ko je lep, zlat. Odhajamo domov, vam pokažem še malo. Morja, če niste zdrave, da boste ga videli. Proga vohaš. Ja. Ti ga vohaš vsak dan lahko. Res na hitro sem pobrala eno jabko, torbo. Fitness je odprt samo še eno uro, tako da moramo hitro, hitro jati v akcijo. Hitro. Kakšno frizuro? Tako? Kako si čem narediti zdaj? S temi kratkami lasmi to. Tako? Bo. O, zdaj mi bo Teja zmešala en šejk. Čokolada, temna čokolada, moja najljubša. Tam se že vrti. Hvala lepa. To jaz naredim tik-tak. Nekaj posnemem do sajta in bolje odrežeš. Kakšen krat odrežem, kakšen krat pustim, ko je. Odvisno, koliko je dolgo. Odvisno, kakšne neumnosti, govorim. Ma jela, več kot toliko nimeš. Se ne moš, se nimeš 20 minut. Kako bi si bilo dolgo? 8 minut. 5, 8, tudi 3. Kaj, če ne, so me štufi. Nekaj smo naredili, ne? Ena ura je ena ura. Neč ni neč. Tako da, dobri smo. Važno se miha. V glavnem, dejte jaz po treningu. Dejte jaz, ka ene, vem, delajo veliko napako ženske, ka, ne vem, pridejo na eno uro vadbe in pole rečejo, zdaj sem lih pokurla in zdaj ne smem neč več pojest, moram je direktno spat. Ne, dejte jaz, vam povem, je treba jaz po treningu. Treba jaz, vaše mišice rabijo regeneracijo, rabi ste energijo, tako da ob katerikoli uri končate trening, dejte nekaj pojest. Jaz sem zdaj vzela šejk. Ma, doma bom še kaj pojedla, višnjo. Zdaj grem, ko me gledajo čudno ljudje. Ko govorim sama sama na parkirnem. Čau, se vlogam, ja. Mene mi je ful še zelenjava. Kako vidi ste v teh mojih vlogih. A, imam še to. Pinokio moj, koramač. To si bom izrezala in pokapala malo z oljčnim oljem. S pomarančo. To bom naredila, ker nimam cajta za drugo. Ker je že pozno. Sem mislila, da nas naredite artičoke, a jih bom jutre. Ja. Ni nujno, da je ta obrok po treningu ta beljakovinski napitek. Jaz to jem vsakem toliko, najem redno.
To je kao neka alternativa, če nimaš mogoče časa si kaj skuhat, oziroma si prines neko brok sabo, da vzameš tisto. Je pa definitivno dobro, da po treningu pojeste nekaj eno brok, ki vsebuje beljakovine. In tudi ogljikove hidrate ima, se poudarja kao po treningu beljakovine. Tako da kakšen grški jogurt mogoče skuta, jaz si naredim solato z jajcem, s tuno, losos, ne vem. Nekaj pač, kar je bogato z beljakovinami, tofu, ki smo se naučili, da je bogat. Tako da, ja, če nimaš cajta si naredi pole večerjo, greš na kakšne te šejke in te variante, ki so bolj hitra opcija. Ma ne se razvaditi, pole ponavadi se razvadimo in pole kupujemo samo že nekaj vse pripravljeno. In to je zdaj moj prigrizek za pred televizijo. Trinajsti dan. Konec. Jutri nas čaka zelo poseben dan. Zato moram jeti spati. Ne vem, če bom sploh kaj spala, ker sem kar nervozna. Boste videli, jutri vam razkrijem vse. Res pomemben dan. Eden pomembnejših dneh v mojem življenju. Ja, ni mene, da že črno. Kaj čakam, da vidi ste. Prati sem ten velik like in se vidimo jutre.